Bog vas blagoslovi. Evo, tole vam moram objasniti simboliko, logotip psihiatrične bolnice v Ljubljani. Če zelo pozorno pogledate, oni si naredijo zaščito z simboli. In tlele imamo tri šestice. Zgleda simbol na prvo oko, kot da so enega dojenčka povili, ampak ni. Tukaj le gre ena šestica, oziroma lahko rečemo, da gre tukaj, je zaokroženo, pol je tukaj, ta druga, in tukaj je ta tretja. Ja? In to pomeni 666 je Satan. To ni edini simbol, ki ga v Sloveniji uporabljajo te vrhunske organizacije, ne, vrhunske satanistične organizacije. In v tej ustanovi 666, da boste dobili zdravja, kvečem boste dobili težko bolezen in smrt. Druga ustanova, ki ima tak simbol, je pa sodišče Krišna vzdolj. Večina okrožnih sodišč v Sloveniji ima ta simbol, Krišna vzdolj je pa Satanov simbol. Tako da boste vedeli. In ona dva z roko v roki sodelujeta. Sodišče potrdi preko lažnivega sodnega izvedenca, da je človek bolan in ga lepo mu ukradejo dušo na psihiatriji. No, zdaj to delajo otrokom. Tukaj noter je leglo satanistov. Damijan Perne je satanist, dokazano. Aleš Zalar, poglejte ga v oči. Samo Makovec, poglejte ga v oči. Potem je tu še Vesna Švab iz Novega mesta. Mnogo jih je.